V Savinjski regiji zapadlo med 5 in 40 cm snega. V Celju prižgali praznične luči. Večer plesa in kamišibaj teatra. Košarkarice Cinkarne Celje po 8 krogih ostajajo neporažene. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. V Savinjski regiji je ponoči in danes zapadlo med 5 in 40 cm snega. Najmanj snega je zapadlo na območju Celja, največ pa na Pavličevem sedlu in v Logarski dolini. Prvih snežnih padavin so se razveselili tudi na smučišču Celjska koča, kjer upajo, da jim bodo vremenske razmere čim prej dovoljevale začetek letošnje smučarske sezone. Celjsko kočo je danes prvič resneje pobelil sneg. Po naši oceni ga je zapadlo okrog 15 cm. Res lep dan se je naredil danes, prvi sneg. Mi smo pa, kakor vsako leto v tem času, že pripravljeni. Vse servise naših naprav se izvršili, razporedili že topove, kakor vidite, in v bistvu čakamo primeren čas za proizvodno tega tehničnega umetnega snega. Res pa je, da na prvo žogo, danes rečemo, da je dan prve žoge, ne reagiramo, kajti sama podlaga še ni primerna za teptanje in moramo počakati, da se dejansko ohladi zemljina, da lahko kvalitetno pripravimo sneg in smučišče. Cene smučarskih vozovnic ostajajo enake kot lani. Edina novost je ta, da letošnjo sezono ne bo več enournih kart, ampak dvourne in več. Lansko leto smo ugotovili, da v bistvu teh kart ni bilo veliko, pa tudi čas je bil takšen COVID čas, zelo malo obiskovalcev smučišča, velike omejitve in smo ugotovili, da dejansko ljudje, ki pridejo na Celjsko kočo za eno uro težko tudi kvalitetno odsmučajo in smo torej ukinili eno urne karte oziroma vozovnice. Med letošnjimi investicijami je Pfeiffer izpostavil predvsem vzdrževanje v hotelski objekt, novost pa je tudi nov zunani gostinski objekt, ki ga bodo v kratkem oblekli še v leseno oblogo. Za novo investicijo so se odločili predvsem iz dveh razlogov. Zaradi velikega obiska na Celjski koči, rečemo sobote in nedelje, ki je samo eno dostopno mesto za gostinstvo premalo, to se reče dve točke, in za manjši obisk, rečemo ali COVID časov ali pa tudi slabih dnevov s slabimi vremenskimi, ko bi rekel, razmerami in takrat bi deloval samo zunanji del. Na Celjski koči imajo za zasneževanje pripravljenih 6 topov, letos bodo kupili še 2, najnovejša. Kar je dovolj za proizvodno snega, mi imamo en problem, da je ta akumulacija vode, ki je zdaj polna, ob izpraznitvi, mi jo pa izpraznemo, v enkratnem zasneževanju smučišča težko še enkrat napolnemo. Zato moramo biti zelo pazljivi, kdaj pričnemo z zasneževanjem, kajti voda je pri nas dragocena. Vkolikor bo celjskim žičničarjem v decembru vreme naklonjeno, bomo domačini in okoličani lahko spet uživali na urejenem pobočju smučišča Celjska koča, ki omogoča tudi nočno smuko, najmlajši pa na sankališču in otroškem poligonu. V soboto popoldan so v Celju prižgali praznične luči. Tudi letos, tako kot lani, je prižig minil brez prireditve, ki je bila vsako leto med najbolj obiskanimi v mestnem središču. So pa na mestni občini Celje znova poskrbeli, da bo kljub drugačnim časom vzdušje praznično. Poleg lučk se bomo v starem mestnem jedru lahko ustavili ob številnih okrašenih lokacijah, prisluhnili praznični ambientalni glasbi, odprli pa so tudi božično novoletno tržnico. V Celju zdaj že vrsto let praznično razsvetljavo prižgejo v soboto pred prvo adventno nedeljo. Nič drugače ni bilo letos. Mestno jedro bo tako v prazničnem času razsvetljevalo preko 125 tisoč drobnih lučk. Prizadevamo si, da je praznična okrasitev energetsko kar se da učinkovita. Dotrajane okrasne svetlobne elemente nadomeščamo samo z LED svetlobnimi lučkami, ki so energetsko najbolj učinkovite, za krasitev pa uporabljamo tople barve. Božično novoletna razsvetljava bo tako kot minula leta svetila do 6. januarja.
Tudi letos so praznično okrasitev mesta še nadgradili. Zlasti zanimive so svetlobne videoprojekcije, prvič letos pa so na fasadi Ljudske univerze in Tehnoparka pripravili videomapping projekcijo, ki v večernih urah pričara posebno vzdušje. Na zvezdi v središču mesta je postavljen adventni venček, na katerem bo vsako nedeljo zasvetila ena svečka več. Sicer pa se boste tudi letos lahko slikali ob svetlobnih likih, mesto pa krasijo številne smreke. Za krasitev mestnega jedra smo si v podjetju Zeleno drevo sposodili 32 živih smrek, ki so posajene v lonce in so visoke od 180 do 220 cm. Podjetje jih bo spomladi ponovno zasadilo v zemljo, zato smo veseli, da bomo tudi na tak način prispevali k ohranjanju dreves in narave. Mesto bodo krasile tudi smreke, ki so nam jih tako kot prejšnja leta prijazno ponudili občani. Izbrali smo seveda samo tiste, ki jih potrebujemo. Podarili so nam jih Marjan Škofca, Martin Metličar, Jože Janežič, Anton Kos, Bojan Kralj, Grega Kočevar, Darko Strmole in Ljubica Bagari. Zavod Celeja Celje je letos za praznične dni pripravil nekoliko skrčen program dogajanja, so pa ob prižigu lučk odprli tudi božično novoletno tržnico s ponudbo darilnega programa, svoj prispevek pa bodo k dogajanju v prazničnih dneh dodali tudi gostinci. V Celjski kulturnici je kulturno društvo Smeško Celje pripravilo večer plesa in Kamiši baj teatra. Gostje večera so bile Ana Vovk-Pezdir, znana plesna učiteljica in koreografinja, ter njene učenke iz plesnega gledališča Braslovče. Tokratni Smeškov petkov večer za odrasle, ki ga redno prireja kulturno društvo Smeško Celje, je v petek 26. novembra v Celjsko kulturnico prinesel zanimiv in lahko bi rekli kar unikatni program pod naslovom Večer plesa in Kamišibaja. V njem pa so predstavili poznano in uveljavljeno celjsko koreografinjo in plesno pedagoginjo Ano Vovk-Pezdir in njene mlade plesavke iz plesnega gledališča Braslovče. V programu je tako Ana Vovk-Pezdir svojim Kamišibaj teatrom najprej predstavila lastno avtorsko zgodbo pod naslovom Runo, ki so jo dopolnile mlade plesavke. V drugem delu pa so članice plesnega gledališča Braslovče s plesom in pripovedjo v Kamišibaj teatru predstavile še slovensko ljudsko pravljico o prebrisani deklici. Kamišibaj teater, sicer japonskega izvora, je pri nas relativno mlada umetnost, ki pa dokaj hitro osvaja mlado in staro. In kako to, da je prav ta zvrst navdušila tudi našo znano plesno ustvarjalko Ano Vovk-Pezdirjevo, da se je še posebej izobraževala v tej zvrsti gledališča? Moram reči, da k Kamišibaju sem prišla čisti iz potrebe. Najprej smo z otroki naredili to tri plesne točke iz prebrisane deklice, na kar se je izkazalo, da je zgodba mogoče preveč hermetična, da ni razumljiva, zakaj so pručke, zakaj vržejo copate stran, zakaj dajo na pol odrezane klobuke na glavo, klobučke. No in prišlo do tega, da sem začela ozirati se po Kamišibaju, skupaj smo na plesnih delavnicah s otroci narisali risbice. Jaz sem se seveda izobraževala tudi na seminarju pri Jeleni Sitar in Igorju Cvetku in potem tudi oblikovala svoj prvi Kamišibaj o mojem ljubljenem psu Runu. V večeru plesa in Kamišibaja, kot že ime samo pove, sta bila v skupni umetniški in izpovedni izraz povezana klasični Kamišibaj teater in ples, v katerem so sodelovala dekleta plesnega gledališča Braslovče, ki ga kot dislocirani oddelek Harlekina Društva za umetnost plesa Celje kot mentorica vodi Ana Vovk-Pezdir, že polnih 7 let. Več o delovanju plesnega gledališča Braslovče pa nam je povedala mentorica. Jaz sem se pred 10 leti preselila v Braslovško občino, ne prav v Braslovče, ampak v eno vas zraven. In sem si rekla, da bi mogoče pa dala okolju, v katerem živim nekaj od sebe. In tako sem začela, pridružila sem se prosvetnemu društvu Braslovče in v njihovem okviru odprla dislocirano delek Harlekina pod imenom Plesno gledališče Braslovče,
obstojamo 7. leto, združujemo navadno tam od 15 do 20 otrok, ki pač plešejo enkrat oziroma dvakrat do večkrat na teden. Vključujemo se v lokalne prireditve in v regionalne. Glede na odzivnost občinstva lahko rečemo, da je organizator Kulturno društvo Smeško s pričujočim večerom zadel v polno. Jaz bom rekla, da sem zelo vesela, gospe Ani Vauk-Pezdir, da se je udeležila petkovega Smeškovega večera. Ta povezava Kamišibaja in plesa je res zanimiva, nekaj novega, nekaj drugačnega in zelo smo zelo hvaležni, da se je udeležila pač tega večera. Več o dogodku pa v naši vdaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Košarkarice Cinkarne Celje v državnem prvenstvu ostajajo neporažene. Konec tedna so v svoji dvorani v tekmi 8. kroga s 95 proti 51 premagale to samo Ledito iz Domžal. Celjanke so brez izgubljene tekme skupaj s Triglavom iz Kranja na vrhu prvenstvene lestvice. Vodilni ekipi se bosta med seboj pomirili v naslednjem krogu v Kranju. Celjanke so proti Tosami, ki so jo pred tednom dni premagale tudi v prvi četrtfinalni tekmi pokalnega tekmovanja, upravičile vlogo favoritin. Domžalčanke so se aktualnim državnim in pokalnim prvakinjam dobro upirale v prvem polčasu, ki so ga izgubile s 15 točkami zaostanka. V nadaljevanju je do izraza prišla kakovost in širši nabor igralk Cinkarne, tako da se je končna prednost ustavila pri 44 točkah. Vesela sem, da smo končno odigrali dobro tekmo, da smo se podboljšali od prejšnje. Čeprav nismo dobro začeli v prvi tekmi z obrambo, ampak sem vesela, da smo jo popravili in potem do konca dobro jo odigrali. Ta tekma je bila tudi v bistvu dobra priprava za srednjo tekmo, ko gremo v Požego. Naša tekma se je začela v obrambi malo slabš. Pa smo se z man-to-man obrambo postavili na noge, pa odigrali solidni prvi polčas, pa še boljši drugi polčas, pa na koncu so tudi mlajši igralke dobile priložnost. Tako da sem zadovoljna s tekmo. V sredo pa gremo v Požego, kjer bomo igrali ena baba tekmo, tako da pričakujem, da smo maksimalno motivirane, da zmagamo, pa da pokažemo največ, kar lahko v tem trenutku. Teden, ki je pred Celjankami, bo zelo zahteven. V soboto bodo v državnem prvenstvu, v derbiju 9. kroga, gostovale pri kranjskemu Triglavu. Še predtem pa jih v sredo, v Vaba ligi, čaka gostovanje pri hrvaški Požegi, ki ima v tem mednarodnem tekmovanju zaenkrat enak izkupiček kot Cinkarna. Cinkarnarke so prvo medsebojno tekmo v Celju dobile z visoko razliko. Upam, da bomo iz tekmo tekmo boljše in pa seveda, da prikažemo proti Požegi čvrsto tekmo. Zelo zahtevna tekma nas čaka v Požegi. To je pokazala ekipa Požege na svojem terenu. Vendar, tako kot se rekel, upam, da bomo zdravi, da bomo naredili vse, da naredimo dobro pripravo in pa seveda, da če se nam ponudi priložnost, da prijemo ponovno do zmage. V Celju je v 83. letu umrl dvigalec v teži Jože Urankar. Urankar je edini Slovenec, ki je nastopil na olimpijskih igrah v tej športni panogi. Leta 1972 je na olimpijskih igrah v Minhnu v kategoriji do 82 kg in pol osvojil 15. mesto. V svoji uspešni športni karieri je osvojil 2 srebrni kolajni na balkanskih prvenstvih in 2 bronasti medalji na mediteranskih igrah. Leta 1972 je prejel priznanje za najboljšega športnika Celja. Zadnje slovo od Jožeta Urankarja bo v sredo 1. decembra ob 13. uri na celjskem mestnem pokopališču. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Jutro bo mrzlo in po nižinah megleno, popoldne pa bo ponekod že zapihal jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 3, ob morju okoli nič, najvišje dnevne od minus 1 do 4, na Goriškem in ob morju okoli 8 stopinj Celzija. V sredo bo na vzhodu še delno jasno, drugod se bo postopno pooblačilo. Pihal bo jugozahodni veter.
V četrtek bo oblačno z občasnimi padavinami, po nižinah bo deževalo. Z vremensko napovedjo zaključujemo ponedeljkove dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi in ne zamudite naše oddaje znova jutri. Nasvidenje.